Gospe in gospodje, ker o njih v zadnje čase veliko govorijo naši politiki na oblasti, se bom tudi sam vprašal, kaj sta vendar to etika in morala? Najbrž imamo pod tema lepima besedama v mislih ničeno toleranco do korupcije, onemogočanje bogatenja s kriminalnimi metodami vseh vrst, netransparentnost pri javnem naročanju in s tem povezanimi goljufijami, privilegije raznih lobijev, ropanje javnega denarja ter podobno. Vendar pa je etika še nekaj več in je ukinitev omenjenih anomalij samo njena posledica. Torej, kaj je etika? Bistvo etike je v imperativu, ravnaj tako, da postane tvoje dobro univerzalni zakon, če parafraziram velikega Kanta. Dobro mora torej veljati za vse, kar tudi nedvomno pomeni, da tvoja korist ne škoduje drugim. Zato poglejmo, kako bi se ta formula obnesla v našem gospodarstvu. Etika bi bila, da ima dobro lastnikov podjetij, torej njihov kapital ali lastništvo, enake učinke tudi na njihove delojemalce. Etika bi bila, da lastniki kapitala ob svobodnem razpolaganju z njim ne ogrožajo nelastnikov, ali pa da svoj užitek, torej kapital ali lastništvo, z njimi podelijo. Gre torej za uvedbo nekakšnega socialnega kapitalizma. In kako to zgradbo ekonomske pravičnosti uresničiti? Zato imamo inženirje družbenega življenja. Ekonomiste, pravnike, ki naj implementirajo imperativ politične volje ali moralni zakon. Kot imamo gradbene inženirje, da uresničijo arhitekturno umetnino. Kajti konec koncev gre za obliko solidarnosti kot naravne gospodarske rešitve človeka, o kateri govori ustanovitelj Mercedes-Benza, bogoljub Daimler.